Sredi meseca bo začela obratovati novomeška čistilna naprava. V Metliki le dobili tržnico. Obujali običaje polhanja. Dober večer. Sredi tega meseca bo začela obratovati osrednja čistilna naprava v Ločni, s čimer bodo vzpostavili 100-odstotno čiščenje odpadnih voda, na to pa sledi druga faza projekta hidravlične izboljšave kanalizacijskega sistema in centralna čistilna naprava v Novem mestu. Ta bo obsegala spremembo zasnove primarnega omrežja Ločna in gradnjo novega primarnega kanala do čistilne naprave. Tako prva faza, čistilna naprava, kot druga, izgradnja 8 podsistemov, sta vključeni v pilotni projekt odvajanja in čiščenja odpadnih voda v porečju reke Krke. Med največjega sodi zamenjava oziroma izgradnja novega fekalnega kanala po Kandijski cesti in celovita obnova Kandijske ceste. Potem gre za 2 črpališča, pri katerih gre predvsem za posodobitev in obnove, in 5 zadrževalnih bazenov, pri katerih gre večinoma za povečanje volumna. No, skupaj s čistilno napravo je prav gotovo to en največjih projektov. Res je, da je tudi najbolj podprt se strani kohezijskega sklada, se pravi, da nekako polovico sredstev kohezija prispeva. Celoten projekt je vreden dobrih 18 milijonov. Druga faza, za katero je Muhič dopoldne podpisal pogodbo z direktorjem novomeškega Begrada Francem Panjanom, pa več kot 4 milijone 200 tisoč evrov. Objekt je treba dejansko vzeti za vso resnostjo, za rešpektom, ker delamo dejansko na javnih površinah. To se pravi, srečevali se bomo z problemi prometa, krajanov, lastnikov, lokalov, trgovin, javnih ustanov. V drugi fazi projekta gre za uravnoteženje kanalskega sistema, ki pomeni pravilne pretoke in posledično ugodnejše delovanje čistilne naprave. Dela bodo začeli v roku 2 tednov, a je ta hip še težko napovedati, kako bo z zaporami. Vsekakor bo tehnično in finančno najzahtevnejši zalogaj primarni kanal Kandija. V Kostanjevici na Krki je bilo konec tedna praznično, saj so odprli športno-rekreacijski center, ki so si ga želeli 30 let. Nahaja se pri šoli, ki do sedaj ni imela pravih športnih zunanjih objektov. Dobila jih je šele z letošnjim šolskim letom, otroci, starši in učitelji pa so presrečni. Sedaj imamo veliko rokometno igrišče, potem večnamensko igrišče, ki združuje 3 igrišča, tako igrišče za boj med 2 ognjama, pa košarko in tudi mali nogomet in 2 igrišči za odbojko na mivki. 4x220 metrov tartanske steze sta preizkusila tudi olimpica, Primož Kozmus in Primož Kobe. Sama gradnja tega rekreacijskega centra je trajala malo manj kot 1 leto in je stala 850 tisoč evrov. Od tega je šlo iz občinskega proračuna 588 tisoč, razliko so dobili od države. Tistim, ki se bojijo, da zdaj ne bo več denarja za naložbe, podžupan odgovarja. Zadolžili se nismo nič, tako da pripravljamo že novi projekt, izgradnjo novega vrtca in obnovo obstoječega vrtca za leto 2013. Obnavljali bodo tudi 30 let staro šolo, pravi ravnateljica. Dejansko so stvari pripravljene tako daleč, da gremo lahko v razpis za obnovo fasade, oken, strehe, tudi korilnice. Pri novih naložbah Ministrstvo za šolstvo, znanost, kulturo in šport finančno ne bo sodelovalo. Z omejenim proračunom imamo pravzaprav že kar težavo izpolnjevati te naše prevzete obveznosti. Ne? Novih obveznosti si zaradi tega pa žal ne bomo mogli nakopati. To bo po oceni ministrstva vsaj še 3 leta. V Metliki pa so si dolgo prizadevali, da bi našli ustrezno lokacijo za kmečko tržnico, ki je po ocenah tako kupcev kot ponudnikov mesto potrebuje. Zato nič čudnega, da se je v soboto dopoldne na ploščadi pred tamkajšnjo galo trlo ljudi. Tam so namreč odprli težko pričakovano tržnico.
Težko je najti lokacijo, ki bi ustrezala vsem, pravi Darinka Slanc, ki se je za vzpostavitev kmečke tržnice še posebej prizadevala. In tako smo se nekako odločili, da začnemo tukaj. Če stvar ne bo tako funkcionirala, kot bi, in če se pokažejo druge boljše rešitve, vedno lahko se premakne in gre na drugo lokacijo. Danes je en začetek, ljudi je ogromno, upam samo, da bo vsako soboto tako, da bo ta tržnica postala tudi eno mesto, kjer se ljudje srečujejo, kjer izmenjujejo svoje izkušnje in pa kupujejo domače izdelke. Je, super, super. Komaj smo čakali tega dneva. Zelo fajn se mi zdi, da imamo tukaj blizu, da si izberemo domačo hrano. Ne le kupci, tudi ponudniki zdrave domače hrane so zadovoljni. Mislim, da to je bil skradni zadnji čas. Stvar je dobro zamišljena. Jaz bi rekla, da imamo tukaj vsak kmet ima nekaj viškov hrane in bi to lahko prodal. Ne? Tržnica je potrebna, ker ljudje marsikaj ne morejo dobiti, kar bi dobili, tako bi pa na enem mestu imeli skoncentrirano na marsikaj. Prvi dan je na stojnice postavilo svoje pridelke 12 ponudnikov. A ker je na ploščadi še veliko prostora in ker bo vse stroške tržnice do novega leta pokrivala občina, umetniki verjamajo, da se jim bodo pridružili še drugi kmetje, ki imajo tržne viške. Cilj tržnice je namreč, da potrošnik spozna, kje je pridelana hrana, kako je pridelana, kdo jo prideluje in da se vsi skupaj začnemo zavedati, da domača hrana je tista ta prava in najboljša. Da se tega ljudje vedno bolj zavedajo, priča dejstvo, da so na prvi tržnici ponujene kmečke pridelke pokupili v dobri uri. Vse tri belokranjske občine so konec minulega tedna prejele sklepe Državne uprave za zaščito in reševanje, na osnovi katerih pozivajo občane, da na sedežih občin prijavijo škodo nastalo na njihovih kmetijskih kulturah zaradi posledic letošnje suše. Ob tem pa opozarjajo, da škodo lahko prijavijo le tisti oškodovanci, ki so dejansko imeli škodo na kmetijskih kulturah in je ta večja kot 30%. Skupna površina prizadetih kmetijskih zemljišč pa mora dosegati ali presegati en hektar primerljivih kmetijskih površin. Vloge je treba oddati do vključno prihodnjega ponedeljka. Danes je slovenski narod spet praktično zasužnjen, zato se je treba vnovič začeti boriti za svoje pravice. Je na prireditvi v spomin na 69. obletnico prvega kongresa Slovenske protifašistične ženske zveze v Dobrniču poudarila doktorica Mateja Kožuh Novak, predsednica Zveze društev upokojencev Slovenije. Večina ljudi je zavedenih od kapitalsko-politične elite, zato je treba preseči strankarske okvire, pravi prva dama upokojencev. Samo zato, da si bo žep napolnil, so vse naše tovarne razprodali. Vidite, kaj so zdaj denar ven odnesli, mi bomo plačevali pa bančne dolgove. Katastrofa. In tle moramo skupaj stopiti stari in mladi. Moramo. Drugače nas bodo povozili. Pred 69 leti se je v Dobrniču zbralo 180 žensk, ki so sklenile, da bodo ženske dobile volilno pravico. Mislim, da je to eden od pomembnejših dni za ženske v Sloveniji, katere mislim, da bi morali imeti pri družbenem, predvsem pa tudi pri političnem življenju večjo besedo, kot jo imajo. Vrednote, za katere so se ženske takrat borile, ohranja društvo Dobrnič. Ja, društvo Dobrnič si pač prizadeva, da bi ta vzgled dajal, da bi se dvigli na samozavest, da bi se dvigli na, kako bi rekla, ponos naših mladih žensk. Samo kot vidite, klima ni najbolj ugodna za ženske. Prireditev spomina dogodki iz oktobra 1943 je obiskalo okrog 3000 ljudi z vseh koncev Slovenije. To je dan, ko so se ženske uprle fašizmu, ne? Zagovarjam zgodovino mojih staršev, zgodovino NOB-ja, vse sem po vojni rojena. Ker se zavedam, da če nas več ne bo, bo tudi spomin na te čase zmanjkal. Ob tej priložnosti je potekal tudi pohod po poti Mare Rupena. Leto dni je minilo, odkar so umetniki odprli mladinski center. Kot so ugotavljali o praznovanju prvega rojstnega dne, je bilo to zelo uspešno leto. Mladinski center v pritličju Makarove hiše je namreč v popolnosti zaživel. Tudi javnost nas dobro sprejema, otrok je veliko, mladostnikov tudi.
V prvem letu se je v prostorih mladinskega centra, ki je odprt vsak dan, zvrstilo nekaj 100 različnih dogodkov in vsi so bili dobro obiskani, saj center mladim v Metliki veliko pomeni. Ogromno. Res neka pridobitev, ki je nujno potrebuje vsako manjše mesto v Sloveniji, sploh pa v Beli krajini, ker se tukaj dogajajo stvari, ki jih mladi iz naših krajev drugače niso jim dostopne. Vsekakor so na prvem mestu delavnice. Imamo delavnice kreativne, torej ustvarjalne za otroke, mladino in tudi starejše. Te delavnice so dobro obiskane. Pa tudi nastopi stand-up komikov, različni tečaji in potopisna predavanja so pritegnila veliko mladih, dodaja Hrste. In kako financirajo delovanje mladinskega centra? Imamo srečo, da nam je občina prisluhnila, nas tudi finančno podpira. Več del sredstev pa vsekakor moramo zagotoviti sami z lastno dejavnostjo, spravi z lastnimi projekti. Pa tudi s prostovoljnim delom. Pridružili so se tudi Evropski prostovoljni službi in tako letos v centru z njimi ustvarjata dve Francozini, ki sta svojimi idejami obogatili program. Ta bo pester tudi v prihodnje, zagotavlja vodstvo mladinskega centra. Prvi rojstni dan so obeležili z glasbo in humorjem, pri slednjem so sodelovali tudi zbrani na praznovanju. Prva avtohtona filmska ekipa iz Metlike z nizkoproračunskim prvencem rojstvo mladinskega centra. En aplavz, prosim, lepo. V zavetju Gorjancev, o katerih je bajke in povesti pisal že Janez Trdina, so nekaj starejših običajev obudili tudi na četrti gorjanski polhariji. Tokrat pri lovski koči lovskega društva Trdinov vrh. Močno etnološko izročilo polhanja na Gorjancih so predstavili z razstavo in prikazom življenja polha, izborom najlepše polšice in preberanjem Trdinovih zgodb. Se veste, Valvazor, Hudič, polhe pase, Gorjanci so skrivnostni, tako in drugač. Jaz verjamem, da bo tudi nocoj prenekatera utrujena gospa zaužila tisti tretji kozarec negospodične in se počutila kot na poročno noč. In jaz upam, da bo pravzaprav ta prireditev postala tradicionalna, ne, kjer se bodo mladi ljudje seznanjali s tem, da so še druge stvari kot računalnik in podobno, da je narava in da v naravi je veliko tega, kar se ne pozna v današnjem civiliziranem svetu, je pa zanimivo. Polh je nekoč predstavljal izredno pomemben del življenja v teh koncih. Daleč nazaj, ko je pravzaprav poharija predstavljala v Sloveniji preživetje. Namreč v tistih časih so z mesom polhov se prehranjevali, pa tudi polhova mas je bila tista, ki je velikokrat koristila kot domačo zdravilo. Letos, kot veste, ne lovimo polhov, ker je obrod bukve zelo slab in polhi se takrat v tistem letu ne razmnožujejo, letos so poleti celo spali, tako da smo se skupaj z Zavodom za varstvo narave odločili, da pač ne bomo izvedli letos lova na polhe. Ne? Sicer pa se na lovišču na Gorjancih najde vso divjad, največ pa srnjadi, jelenjadi in medvedov. V porastu pa je tudi število zajcev. Še šport. Moški odbojkarski klub Krka iz Novega mesta je začel novo prvoligaško sezono, že deseto zapored. V prvem krogu so v športni dvorani Marov gostili moštvo Uko iz Krope. In v borbeni in zanimivi predstavi zmagali s 3-0 v nizih. Jaz sem vesel, ker smo igrali tudi borbeno, borili smo se in s tem smo po mojem tudi dobili tekmo. In če ne bi se borili, bi bilo buhve kaj, ne? Pomembno je, da si zaupamo, pomagamo in igramo borbeno, dodaja Rojc. Domeščani imajo sicer najmlajšo ekipo v prvoligaški konkurenci, sestavljeno skoraj iz izključno domačih igralcev. Dolenjski igralci igrajo, no letos imamo eno štajersko primes, glede na to, da smo ostali brez dveh blokerjev, smo mogli pripeljati enega blokerja iz Šempetra, Domna Kosa. Ja, upamo med prvih šest, glede na to, da smo zelo mladi, bo zelo težko. Z istim tekmecem pa se bodo odbojkari Krke pomerili že v sredo in sicer v pokalnem tekmovanju.
Televizijci pa se vsak dan znova borimo s časom. In zagotovo bomo v novicah z vami spet jutri, natanko 15 pred 19. Lep večer.